Predstavljamo vam vozilo Cupro Formentor s hibridnim benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 6084 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec, kot vidite, v odličnem stanju. Zadnje levo ter desno vzmetenje v odličnem stanju. Zaščita podvozja ter zaščita baterije brez poškodb. Prednje levo vzmetenje in komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja brez poškodb. Prednji odbijač vozila v odličnem stanju. Prednje levo platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike imajo 5,52 mm profila. Levi prak vozila v odličnem stanju. Zadnje levo platišče tudi brez poškodb. Pneumatike imajo 6,22 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 6,62 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb. Ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 5,33 mm profila.